Ej, a, vama je pomemben trud? Ne. Ne. Ne, meni je pomemben trud, sem gotovil, da v današnji, to, kar mi delamo, da ni nujno, da je to bo obrodilo sadove. Se pravi, trud... Čak, zaradi influencerjev, ko vidiš, da tako nič ne delajo, pa je vse. Pa ne, sam zaradi influencerjev. Res, ful dosti, kad se neki ful prepravljaš, pa rečeš, to bo the best, pa ko bom povedal, pa se pravi tuhtaš, ko boš, pol na koncu pa gotoviš, da je tako vseeno. Daj, vklop, pa bomo videli. To zdaj govorimo za podcast style. Za marsikaj. Jaz bi rekel, da za video, to je zdaj resna debata z mojega vidika. Je, se, vse je resna debata. Resna debata. Ne, jaz bi rekel, da je doskrat pač trud šteje. No? Jaz se strinjam drugač. Sam se pa, mi dva imava desetletno debato glede tega, se mi zdi. V smislu, da ima ta obletnica. A sta praznovala obletnico? Ne. A se Sašo ni spomnil? Ne to, ampak nismo se uskladila glede datumu. A, en že dve obletnice. To prvi blowjob šteje za začetek. Ne vem točno, ko bi rekel. Ej, štakrat, ko sem se poznala, a gremo na romantiko, ali gremo na čisto fizikalijo. Razumem, ne? Kje je zdaj? Ne? Kdaj je bila tista fizična ali drugačna penetracija? Sam, ki si začutil. Penetracija. Ej, meni tole zasije direkt v glavo. Je tako, ki si si neštimo. Zdaj se ne bomo predstavljali. Saša je vas zašvican od postavljanja. Se pravi, zdaj, lej, če ostanemo tukaj, boš ti še zašvico in to je to. In bo Saša kaj so daj po stran? Da boš... Me pojme, folk ne bo zdaj resno. Ko smo game over, ne? Veš, ne moreš. Takle moreš. Kaj hočeš reči, da game over niso resni? Ne, niso. Oni se vračajo. Ubila si del mene. Kak pol človeka ubiješ? A zdaj on paraplegi? Če je to neka intimna odnos, mislim, da vemo, kjer del, ne? Ali pa, da bi rak... Wow. Skor si rekel. Ja, da bi raka pil. Ja, veš, ubila si del mene, pol pljuč, recimo. Fakt, a ja, stari. Tako da si, ne vem, azbestoza. A ni en imel raka od njih? No, oh, fuck. Ta šala je, možno, ja, dejmo ne, to bo šlo ven. Možno. Ja, to bo šlo ven. To gre ven, folk. Dejmo zdaj, in zdaj bo tako, bo tak kat, dejmo kar ne, zdaj tak hard Jure. Kat. Jure, to gre ven. Tle smo pa nekaj izbrisali, ko na te vedel, kva. škoda. Ej, ne, 10 let se že, jaz sem bil zmer tako, ne, mora biti ful dober narejen, pa vse to, ne, Aleš pa prav, da je bolj pomemben, da je samo od zuni, se jaz strinjam, 50-50, jaz se strinjam z njim, da je bolj pomembno, da je od da zuni, gre ven, ja. Ampak se pa strinjam tudi z mano, da je s časoma, ko boš delal, mora biti skozi boljš. Če ni skozi boljš, pač se veš, kak imajo angleži, napredek tu. Perfection is enemy of good enough. Res obstaja. Jo. Perfection is enemy of good enough. Če bo v angliješk poveš, je karkol pregovor lahko, veš? Se veš, kako rečejo... Zmagaš pa z latinščino. To so pa sam dohtori, ki znajo. Pa to misli dar. Se veš, kako rečejo angliže, ne? If the grass grows, then there was rain, ne? A veš, ne? Ne, to pomeni, da moraš zaliti, da zraste nekaj, ne? Ja, ko smo glih pri tem, jaz bi rad povabil, zdaj, če lahko. Ja. Daj, lahko povabil bi vse naše gledalce in poslušalce, da spremljajo moj Instagram, zato ker jaz vsak dan zdaj objavljam rast limone. Aha, bravo. Ja, res, dva tedna nazaj, par tedna nazaj. A, si poškodal? Posadil, ja. To sem pa nek videl. Na neto. Ja, na neto, na Instagramu. Na Instagramu si to povedal. Ne, nek sem videl, da si to povedal. Nisem videl tega. A ja, no pa ne. A si ti meni povedal to? A ti message pošiljaš v vso? Mogoče, ker sem bil ful navdušen. Direktni marketing. Sem posadil sem paprike, ki ni bilo nič. Veš, na YouTube sem videl tam, da je nekaj, da je en imel timelapse, pa kar zraslo. Veš, mi smo javor posadili, helikopter, veš, ka pada. Ja? Smo dali not in je začel rast, pa je pa tašča zraven posadila še jagode in so zadušile javor. Sem kak si znižal to, on tako, tašča? Kada je tle? Kada je tukaj za nami? Ja, bolj ne veš. Kaj je tam? Ja. Tašča. Kaj pa vi tukaj? Ja. Se malo sprehajate. Ne? Če sam da zaključim mojo fantastično zgodbo o limoni. Ja, ja. Dobro. Ja, posadil sem smo te prekinali, si kar kiso bi imal, ne? Ja. Smo te prekinali. Padam, pam, ne, v glavnem, da sem posadil in začelo rasti in sem potem dal na Instagram in sem vprašal ljudi, a bi vi to spremljali, 79 proti 21 je bilo v procentih. So bili za. O, bravo. In sem rekel, to narod hoče. Gledal, kako moja limona raste. In ko je zdaj lajkal. A ne, to pa ne vem, kot storije objavljam, zankrat storije. Bolj bom mogoče tudi kak video naredil okoli tega, ko se mi zdi, da je to neka vsebina. Ma materije. Nek dokumentarc lahko prej pride, ne? Netflix dokumentarc. Veš, ful lahko dodaš, potem lahko recimo, Disney da vem, plus. Narediš veš, nek zalivalnik, ko ga lahko na remote zalivaš, ker nisem vsak dan v pisarni. Fajn pa je, da zalivaš in pol te ni za vikend, pa mogoče da veš, da bi nekaj tak, da sem pritisnil. Da kaplado. Ja, recimo. Ali pa da sem malo prešpikaš eno flašo, pa da kaplado.
Bilo... Jaz bi rajš nekaj. No? Nekaj je, ok. No. Seveda. Ne, in se mi zdi dobro, tak da na mojem Instagramu vsak dan, bolj ko ne vsak dan, frišne slike, limone, ki raste. Lahko pa tudi sami posadite nekaj, pa gledate doma, brez interneta. Kaj? Ne. Ne. Ja, lahko. Po mojem to ni ok. Ne, to, ti moje rejtinge zdaj kvariš. Ne, to, ja, sorry. To ja. Ni good. What? Jaz sem proti. Kaj? Instagram Aleš Novak, rast limone. Čez tri leta, kao, tam sem nekaj na hitro prebral, nisem... Tri leta bo prva ven. Ti na dolgi rok delaš ta Instagram video. Seveda, ja. Seveda. Ne, čez tri leta naj bi bila, sadeži, limona. Ja, limona, čez ja, tri ja, leta. Ja, da zraste tak do metra pa pol do dva, je lahko to neko drevo, grm, mislim, drevo. Bonsai. Ja, ni bonsai. Ne boš naredil bonsai iz tega, da bi take mehne limonce pol. Mogoče. Zdaj sem dojel, da imam jaz edin sončno čala gor, vidim pa ne, pa da verjetno nispalen dušbek. Ja, pokazal si svoje prave barve. In to je tudi password njegovega Wi-Fi-ja. Ej, meni je hodil, da bo... Jaz bom spremljal to limono, no. Eš, kaj bom naredil? Jaz bom spremljal to limono ja, in, in tvojega sina in bom videl, kaj boš boljš vzgojil. Dolgoročno. Kao hitrej rastel. Kao več, kaj bo bolj obradil sodobe, ali kaj se reče? Kaj bo prej faks? Zdaj smo to nekaj zajadrali. Ne, tis ni za objavljati, ne, se veš, ti tudi ne objavljaš slike ne, ta malega, ne? To je tudi zakva, ne? Ne objavljati otrok. Zakva ne? Ne vem, zato ga se ne morajo strinjati, stari. Da hočejo imeti ta life. Eš, mislim, da so vsi strinjali, da bomo imeli javn life, ne? V smislu, da boš izpostavljen na netu, na TV, če si na TV šel delati, stari. No, ja, si bil prvič na Pornhubu. Jaz prvi, tist to je privat. Ja. Ampak je šlo, je imelo ful rast. Ni bilo to severina, ampak je bilo tam. Stari, mi smo se vsi strinjali, da gremo na oder delati, nastopati, vse to. Veš, pač otroci se niso, počak, da se sami odločijo. Ne, ne da je to trok na Facebook za lajke, stari. No, to je res. Ne vem. Ja, vsak po svoje, ne? Kakor dobeno, da se tega ne dela. Jaz nimam toliko otrok, jaz sem toliko delal. Če boš ti dal svoje otroke gor, bom jaz dal svoje. Ja, men, zdaj se bo pojavil. Zdaj se jih bo pa ful javil, kar nekrat. Ej, dejmo... A gremo še? Živo! Daj, da res to bo. Živo, poslušaš podcast, res tega ne veš. Z vami so Sašo in Aleš in pa direkt v sred med nama, če zdaj gledate video, če pa poslušate, pa na tretji strani. Jože Robežnik, Joco, Hud, Kot... Popper. Popper. To smo imeli, kad si prejšnjič bil, smo imeli Joco, Hud, Kot, lobi neki noga, zdaj se spomnim. Ja, je, na zadnje, ko si bil, se pravi, enih 100 delov nazaj, ja. Si rekel, da imaš take, ta prave sledilce, ko ti sledijo. A, zares, da ja, za mano. Da hodijo za tabo tam okoli šiške. A si jih dobil kaj? Si dobil kakšnega stalkerja? Ne, v resnici. Mislim, prehiter sem. A ja, ko si... Na kolesom sem se, ja. Čeprav... To je tvoje prekletstvo, ne? Ja, moje prekletstvo je, da sem prehiter. Ja. Tako ali drugače? Jože McQueen. kličejo me Jože McQueen. McQueen. Če se da veš, da ženske, ja, that's what she said, ne? Ok, Je dobro, še zdaj, a moramo povedati, kdo je Joco? Demo, predstav me, da vidim, kaj bi me ti predstavil. Kaj bi jaz rekel? Ljudem, jaz svojim rekel, sledilcem. Svojim sledilcem, ok, se pravi, Jože Robežnik, voditelj. Ja. Content creator, a je to pravilno? YouTuber. Ustvarjalec zabavnih vsebin, ki vse, kar delaš, je zabavno. Ni nujno zabavno. Ej, če boš preveč angliških besed dodal, bom mu tako oni, ko so Idea podcast. A oni tudi angliščin. Pa skos. Entrepreneurship. Pa ne vem, kar koli. A bifamo? Jaz ful hočem bifati za eno podcasta. Pa ne bifamo, vse bifamo. Jaz jih poslušam, meni so fajn. Sam včas kakaj taka beseda, ko je čist lepa slovenska, bi pa rekel, dej se potrud, pa ne. Kaj recimo? I karkoli. Veš, tako da zdaj, veš, da rečem, ej, sem bil odzun in, ej, gres res zelen, ne? Tak, trava. Ja. Trava. Pa če gre? Ja, nisu se prav, se nisu skoval. Oni, ja, oni so skos na, hello, I want London, to buy for one million. A veš, skos. Aj, poslušaš? Ne. Mislim, sem že gledal The Best. Ja, ja. gremo. Voditelj! Ja. Ustvarjalec kreativnih vsebin. Predvsem na YouTube, pa tudi drge. Človek, ustvarjalnih vsebin. Ja, a sem to rekel? Ne, kreativnih, ne se pravi ustvarjalnih. Ne bomo angliških. Ustvarjalec, ja. pač človek dela stvari za dar, dajte mu mirno, dobro je, a je to v redu. Kolesar. Kolesar, ja. Kolesar. Ja, kulno. Ej, hvala, ka si prišel nazaj, stari. Ej, z veseljem, z veseljem. Si rekel, mislim, jaz upam, jaz, da si se imel tako... Jaz sem skozi pisal. Ja, sej si. Daj bom spet. Ja.
Samo, veš, fore, ko tam Gmail ima tisto, veš, ko te vrže tam tisto neka social, ja. Yeah. Social, a, ja. Social media. Ja, ja. Zaradi tega, ker pač si veliko reklam potem te pa kar kategorizira kot... Promotions. Ja. Promotions, ja. Tako ja, pod promotions. In bolj videl res ful teh mailov. No, ampak zdaj smo prebrala, ne, tako da, ja. Tako da si spet nazaj. In danes, Aleš, ti veš, ne? Ja. Ja, tako da, daj kar, kdo, kaj je? Jaz se moram upravičiti ta ten... Ker nimam Nimaš besede. Naloge. Ne, nimam besede. Se, ful nekih sem jih dobil v Instagram, so mi jih ljudje poslali, sam nisem prebral, nisem imel cajta. Sploh ne prebereš. Oziroma, že tak in tak se slabo prepravim, tu sem pa sam hiter prebral in sploh bi še slabše Pa tudi nisi šel na morje zdaj, da bi lahko en Livolt, če potegnil iz kape vona, ne, to. Kaj li? Livolt. Livolt. Aha, vidim, da nisi redni poslušalec. Jaz sem reden poslušalec. Jo, Livolt je pa... Ja, sam tati je slučajno šla ja, epizoda. Tako da sem pa videl, da si na četu tih ful dodal teh besed, tako da dam Jožetu. Ostopiš mesto Jožetu. V tej trilogiji lahko imaš ti dvakrat. Si pokazal. Ja. Je trilogija, ja. Red, mer in disciplina. Trilogija? Jaz, dvakrat. Ena, jaz. V tej trilogiji dam teb dvakrat možnost in si ponucal vse. Ok, tako. Ja, to je, dobre. Okay. Tak, da, kdo ali kaj... Ja, boš. Bom. No, daj, kdo ali kaj je? Se pričujem. Fifi Filonka. Sorry. To je bil najbolj fotr kaša, kar sem jih jaz kadarko slišal. Dobro. Ja, če že kašljam, se pričujem. Ja, se pravo. Vsake tri minute kašljam. Glavnem... Ok, kdo li kaj je? Fifi Filonka. Fifi? Koliko Fifi je? Tri. Tri je. Fifi Filonka. Tri je? Ja, Fifi Filonka. Ja, Fifi Filonka. Ja, zdaj, Fifi je pes, ne? Ponovat. Ja. Fifi. Pes. Ja. Pus. Lon je una hranilnica, ne? Je, tudi v mes. Koga edini štajerci podarjamo, pes. Pes. Ja. Pes. Pes, ker nam je cool. Vsem ostalim izgleda, ni, ne, pes. Pes. Dež. Dež. Oni so imeli e-maile že full prej, kot si druge, kaj mi je ta e to cool. To je angliška beseda, ko smo danes rekli, da se jim izogibali. Sladi. Mislim, se pravičujem. Ja. Lon je una hranilnica, je to neka banka za pse. Hranilnica za pse. Ne. Restauracija za pse. Aj karkol za pse. Tako mi rekel. Na nek način ja? Ima veze s psi. Aha. Ker je Fifi Filonka, ne? Filonka ja. Bi lahko bilo Fila, ne? To je Fil je kaj? Ljubezen, ne? Oziroma... Da Fila nekaj ka, fa, jo, pa, pony. Pony. Pila ne, pony. Fila ne, ker smo slovenske besede, del je tole. Pony, ja, tako, ne Fila, pony ne paprike. Ja, to je nekaj, kar Fila je nekaj, kar privlače, ne? Kak je? Veš, da si... Na Filo Elektrofil. Nekaj. Elektrofil. A ja, klorofil. Klorofil. Da te privlačijo rastline, klorofil, ne? Aj, ja. Kaj pa una stvar, ki daš na robčak, koga hočeš, da umam? Kloroform. Kloroform. A, ja. To, klorofil. Prehitro to smo to. Prehitro smo videli. To vemo zaradi tega, kaj šale delamo. Ne, jaz sem kemik in sem nisem. Veš, kaj si se zbudil na tem stolu, pa se nisi strinjal, da boš v tem podcastu. Kloroform. Okay. A zato me malo glava boli. Ja, zato. Ej, kako vem, da me glava boli? Ne, a ni to Fila? Fila je, ne, ko recimo imaš fobijo, pa Fil, ne. Ja, fobija ja. Je, da te neki ne privlači kontra, onda pa je, da te privlači Fila, ne. Tako a ni, ja. Elektrofil. Elektrofil. Privlači elektrone. Ne vem, če elektrofil obstaja, ampak ja, načelo. A, nekdo se drgne na električnega pasterja. Vsi smo zelo delač za brezize. Ja. Ok, Fifi Filonka. Aj, to je Mostec, to je v Ljubljani, nismo šli dalje. smo sred enega parkirišča za tistega. Samo tole poslušate, dejansko smo se dobili na kupu, pa snejamo in z nami je narava in mene je strah. Dej, se pravi, nekaj ima veze s psmi, Psi. Na nek način. Psmi. Na nek način, kuški. Tako. Ja. S kuški. Ta, na nek način. To je so ful blizu, tako da ima na nek način. A ima vezo s kemijo. A ni vse kemijo. Evo. Ja, no. Se to, ja. No. A ni, se pravi, se a ni čisto vse. Ne, a je to stvar. Se lahko primeš, Fifi Filonke. Lahko jo primeš. Mislim, če bi jo srečal, srečal. Bi jo lahko prijel. To je žival. To je žival. Ja, sem preč izdal. A sem mogel bolj paziti. Ne, kaj sem veliko čudiram. Ne, sem veš tako, pika polonica, pika polonka. Ja. Fifi Filonka. Ja, pika polonka. Se na kam me zdaj sprašuješ? A me kje sprašuješ, ali moram sem... A je to pika polonca? Ne, na koliko sajta smo? A 20 minut, ja te sprašujem. Ker če bi prehitro, bi ne bi sprašoval. Okay. A je žužak?
Če je žužek, ne, ni žužek. Ni žužek. A je večja stvar. Ja? Žival. Od žužka. Ja. A je ptič? Ne. Ni ptič. Je večja kot ptič. Odvisen kjer, mislim, oro je ful velik. Težko primerjam, no. Večji kot kolibri. Večji kot kolibri, ja. A je grizljalec, sem hotel reči. Glodalec, a je glodalec? Ne, ni glodalec. Ni. A ga imamo v Sloveniji? Glodalka v bistvu. Ja, a je v Sloveniji? A je že tega pa ne vem. Pa, jaz sem dal njemu geslo, zato ker nisem bil pripravljen na moj. In on je suveren, rekel, ja, bom jaz imel geslo, ne? Zdaj pa, še slabše kot pri meni. Dej, nekaj... Dej, nekaj se spravljati name, ker sem gost. Aj, to res, kaj, a sem zdaj kar naenkrat v kvaj un podcast, ki ga ima ta vajna... Femiči. Ja. Femiči. A ni tam to, da, da ja, gosta... Ja, sem sta ful prijazna ratala skozi ja. To delo. Ja. Preveč. A sta se zgubla. In mora ravnovesje biti, ne? Okay. Ni mora biti nasravno. A zdaj boste pa videli. Zdaj sem videl, totalno bo nasravno. Ja, okay. Gremo kontra. Ja. Dejmo, dej takoj. Ja, se pravi... Spomenta se začetka mogoče, kaj sem rekel. Kaj ste sprašvala? Pes. Aj maček. Maček. Aj maček to. Mislim, aj pes, aj maček pes. Ne, ne ok, bom odgovarjal ne, z vprašanji. Ne, sam mački ima. Aj maček pes. Ne, jaz mislim, da ni. Na, wow, kle išča naprej. Se pravi, probite se tega barjet. Pes. Pes je. Še vprašta. Na nek način je. Je pa kak na nek način je, ali je ali ni? Aj volk. Recimo, to je prava smer zdaj. Divji pes. Se pravi... Kojot. Ja. Prava Dingo. Smer. Prava smer. Dingo. Ni, niti ni volk. Ni volk. Ni, ampak prava smer. Preriski pes. Ni. Veš, kaj je? Fifi filonka. Ja, res je. Zmakuje mi. še imaš v rodu psov je še ena stvar, ki si jo pozabil. Va, biologija pa, kemija smo imeli, ne, ja, kemija mi to me razume, me zanima, ko se bomo drugirali, kako bomo pa, da bi pa poznali malo naravo okrog sebe, ne, to pa ne, a ne. Vrsta psa. E, kaj se lahko še, a to veste, kaj se še lahko s psom zguni, se pravi, da ima skupnega... Lisica? Bam! Ja, mešan. Ja, ne, mešan. Da še enkrat bam, nared, ful potih. Bam. A, bravo, bam. To je lisica. Ne. Mešanca med psom in lisica. Ne, je lisica, aha. Ampak ena posebna lisica. Lisica, ki je sparjena z temle, nemško dogom. Nemško dogom. S promenim specifičnim psom. Boga reva. Resno? Ne, se pravi ful, ko doga taka. Ne. Ja! Če bi doga bila tule gost, veš, to je... To sem prejšnjič videl v eni gostilni, to mi je bilo ful fascinantno. Da doga lahko na takem stolu sedi, pa ima noga na tleh. Verjamem. Ja. Fak, smešno. Ja. Sam najbrž bi mogel biti tam, a ne? Aj, to je ena unih. Ja, jaz sem bil, pa sem se ful smejal. Vidva nista bila, pa sta se, zdaj manj, ja, to je res, ja. Mogel biti tam. Okay, se pravi, križanc med lisico, pa nečem je Fifi Filonka. Ne, samo vrsta lisice neke. Ja. Če si rekel, da je pes? Ja, pes je... Spadava pse, no to. A res? Ja, lisica, volk, to je vse med pse. Ja, ja zato pa sem zdaj... Ej... Kako se živali oglašajo, ne? Na taka knjigica, ko ob strani lahko pritisneš, kako se te oglašajo, ful predlagam za vse, ful poučno zgleda. Okay. In je bilo meni ful hecno, kje pa dobimo pisalo, to knjigo? Ker to je, v Lidlu, samo zdaj, v tem zajtok je ta katalog. Tamali jo ima, ne? In vsak dan to gledama in tam piše, da je lisica laja. In je bilo vedno tak... Da je lisica ne laja. Res imaš grd glas, ne, tak ful čudno se zadere, ampak nisem povedal, da laja. Mi je bilo tako, a res, laja? A res laja, da ne nabije. Ja, veš pa še un komat je, what does the fuck say? Tisti ni to res. Ampak se tako, in Fifilonka je ta, ki se obnaša, ko se oglaša dejansko tako kot v tem komadu. No, se pravi lisica. Lisica, ja, severna ampak lisica, ni. Maybe, ona tabela, ne? A je avtohtona slovenska lisica Fifi? Tega ne vem, ampak lahko z opisom probata, kaj dela. Dve značilnosti sta še najbolj te lisici. Najbolj pametna lisice. Od lisic je da Fifi nima filmka. Rep zvit. Ne. Da ni zvita kot lisica. Ne. Da je ful preprosta lisica. Pod skalco živi. Ne.
ima svoj kvartir. Ja, čak, dajmo, mogoče, ali ima usmeren, kar to lahko nekaj prišli. Dej, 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 se pravi, kako stoji ona? Na vseh štirih nogah. Ne. Na dveh. Na dveh, ha? Ok. Stoji na dveh nogah. Evolvirajo. In hodijo po še ena stvar je pomembna. What? Ne obstaja. Ker sem si jo zmislil. Hvala, ker ste poslušali. Hvala, to je to. Ne, kje nas lahko vidimo? Še ena stvar jo definira. Ja? Še ena stvar jo definira. Povej. Je sicer pokrivalo. Pokrivalo? Nima ga. Ja. Nima ga. Ne? Ma ga. Ma kožu. Kakšno? Druge barve. Je druge barve, kaj? Druge barve od kjere? Oranžno rjava je lisica, ni. Ja, ampak kakšno je pokrivalo, ni take barve, kot je preostanek. To ja. Odžeč. Ja, imaš prav. Bravo. Hvala, bravo. Belo. Fak. Bela. Bela je v tem Siva? Pokrivalu, pa še ena. Siva? Ne. Rjava? Črna? Bela pa črna? Ne. Ne. Rumena? Rdeča. Ja. Bela pa rdeča. Kakšna je bela pa rdeča, spomnim se, kakšna kapa je to? Roza. Kakšna je lahko kapa, ki je bela pa rdeča? Bela pa rdeča. Kakšne kape so, recimo, prav od nekoga kapa je rdeča pa bela? Od poljske skakalne ekipe. Koga kapa je, daj mi ti povej, od koga kapa je rdeča pa bela? Božičkovo, torej kakšna je kapa? Kaj? Kakšna kapa ima Fifi Filonka? Božičkovo. E, bam, se pravi, Fifi Filonka je lisica. Ja? Ki je Božiček. Ki pa stoji na dveh nogah. Ok. In ima Božičkovo kapo. A res? Ja. Pa čakaj, pa skoč hodi po dveh nogah ali ne? To pa ne vem, meni je to Tamal povedal. A ti veš, kam smo višli z informacijami? A ti veš, kva je to? A ti veš, kva je Fifi Filonka? Zdaj, dobesedno to sva imela doma. In, ok, pač, to je pa najbolj nepreverjen podcast do zdaj. Že drugače nismo ne, slovel kot po strokovnosti. Ampak to dejansko je ali to ja, zviš? Ja, je. Hočeš reči, da je moj Tamal lažnivc. Sam mal. A ste videli glih, kar... Ne, jaz ne. A ste rekla, a ti stare rekel, da je moj sin lažnil. Jaz ne. Stare pa je, ker si ga slišal, jaz sem bez ram. Fifi Filonka. Hoče se, da je moj sin lažnil. Ne, to je dejanska žival, ki obstaja. Dobro. Se pravi, Fifi imamo. Fifi Filonka je... lisica, ki ima Božičkovo kapo, se pravi, če vidi jaz nekje lisico, pa, na, pa vedno, to ne veš, ne? Če je vedno na dveh je, nogah. Je, rekel je, da je vedno na dveh nogah. To malo dvojno. Kaj, je ga bova vprašala? A gremo zdaj na vrtac? A gremo v vrtac? Nisem rekel, da tvoj sin laže, sam poraja se rahl dvom, da mogoče njegovo strokovno znanje ja, še malce zori. A ti poznaš koga, ki ve več o Fifi Filonkah, kot moj sin? Ne. Najprej je on, potem sem jaz, ja. Pa je moja žena. Potem pa midva. Potem pa midva že. Potem pa že midva. Ok, meni je to dober. Da mi povej. A je možnost, da je pršel tvojo marco z alkoholom? To ne. Ne. Sem pa znač videl, da so, da sem tablete štel, da mogoče... Ja. Ok, the best, naučil smo se. Nekaj smo se, nekaj vemo več, to je super. Ne, dobro, dobro. Kar se tiče novih živalskih vrst, je tako, Darwin, pa pa direkt tvoj sin. Ja. Ja, tako da prvi ste zvedeli, no, peti v resnici, po nama, ne. Jaz si želim, da greste naokol, pa govorite, kada je to resna stvar. Da to rata resna stvar. Ne, mislim, kada je, absolutno je, absolutno je. Mogoče, on, mislim, je mogoče narobe povedal, ali je to, to je, si šel preveriti. Kam? Kam bi šel ti preveriti? Ja, ne vem, tam greš po ulici, pa vprašaš, ja. Da gremo samo to, dajmo naresti iz tega eno stvar, da gremo naresti iz tega stvar, vsi to govorimo. O, stvar. Gremo res eno zadevo, da vsi govorimo, kada je to res širmano okolj, čim več kada ne poveš to? In pol ja. Nazaj to pride do Pinota čez, a veš, 10 let. Fifi Filonka. Ja, okay. In nazaj do njega pride in ti si se to spomnil. A veš, da bom ja. Imel tak, a si za? Mislim za. Dajmo to ne res, dajmo enemu otroku srečati live. In s to mislijo se tudi poslavljamo. Kam pa gremo? Najlepšo, hvala. Ja, za ta delo smo zaključili. Ej, to klop. Ej, ne. Ja. Filonka, lik kar. Bom pa je pogledal na posnetku. Enač fanta, Jože, hvala, ker si vzel čas. Zdaj pa sam dejta povedati, kje ljudje lahko najdejo. Jože.
Jaz zdaj največ si želim, da bi Instagram račun bršel čez 10,000. Si blizu. Manjka mi je 270. To je komot lahko naredimo. A lahko to naredimo? Lahko to naredimo. Tak doseg? Ma, mi imamo že več kot 120 subscriberjev na YouTube. Ja. Seveda, da. Ko bo to ne gleda. Ja. Se pravi, vsak, ki nas gleda na YouTube, imate zik še tri prijatelje. Ja, tako je. Ja. Ja. In oni imajo tri prijatelje. Ja, in demo... Demo narediti to piramido, ali kako se reče... Tako. Cool. Tako je. Okay. Ja. Tebe spravimo čez 10 jurov, demo to narediti. Okay? Sašo. Sašo Stre, jaz bi tudi na 10 jurov prišel na Instagramu, ampak imam pa slabi 6. Tako da, ne, tako da, to tudi lahko naredimo. Ja. Drugač pa drugi socialni mediji, pa se veš, predstava Fantoščina, Bergant, Papič pa jaz, potujemo po Sloveniji, zabavamo množice, nore. Aleš. Ja, pri mene je pa tak, da sem res daleč stran od 10,000 na Instagramu in za razliko od dvaj, jaz imam pa edini content. Vsebino. A, limona? Ah, ja, sam sem se zaklal, ko sem prej govoril. Ja. Vsebino, ja, če se pa... Nima pa besednega zaklada. Moj Instagram gre, da bote pa videli, kako raste limona. Tako da jaz bi se, če se jaz ne, to moj akaunt, bi se račun... Spravo, prejte na Instagram za limona. Tako. Drugač pa isto predstava, mali otroci veliki problemi, s Kuzmanom šibamo po Sloveniji, zdaj jeseni je kar nekaj datumov, tako da pridite pogledat. To je to. Super. Ja. Se vidimo. Se vidimo naslednjič. Se vidimo naslednjič. Čau. Hvala vam, ful hvala vam. Kaj se meniš? Je že v redu.